Živja, imaš težave s senilnim nahodom, alergijami, z dozetem do raznih virusnih obolenj. Rešitev je Luxor pastile. Luxor pastile vzdržujejo naravni obrambni sistem in pozitivno vplivajo na dihalne poti, obnavljajo sluznico, pospešujejo cirkulacijo kisika v krvi in s tem zelo dobro vzdržujejo kardiovaskularni sistem. Namreč zaradi naravne, kompleksne kombinacije meda, močnih ekstraktov zelišč in sadja učinkuje kot še močnejši energetik v primerjavi z Luxor tinkturo in hkrati deluje protivirusno, protimikrobno, izboljšuje odpornost telesa in pospeši funkcijo možganov z Luxor pastilami. Boš zadihal s polnimi pljuči. Pridobil boš na večji vzdržljivosti in energiji. Vse splošno, Luxor pastile so izjemna rešitev za vse, ki imate težave s kakršnikoli virozami, alergijami ali z dihalnimi potmi.